Vitanje. Umaknjeno od vrveža in tako zelo drugačno. V kraju sredi zelenih pohorskih gozdov se skriva futuristični objekt, zasnovan po ideji vesoljske postaje Hermana Potočnika. Za nekaj trenutkov se preselite v vesolje. Center Nordung vas popelje v svet neskončnosti. Dejstvo, da smo privezani na zemljo in da se ne moremo osvoboditi skrivnostnih spon teže, je človek že od nekdaj dojemal kot odraz svoje zemeljske šibkosti in nezadostnosti. Pojem nadčutnega ni zaman vselej povezan z mislijo na breztežnost in na moč, s katero bi se povzdignil v nebo. Samo en korak pa vas še loči od tega, da se oddaljite od zemeljske miselnosti in začnete razmišljati drugače. Preseliti se morate v bivalno kolo. The most critical obstacle standing in the way of traveling in space. Gravity. Ideja bivalnega kolesa, najpomembnejšega načrta Hermana Potočnika Nordunga, je bila osnova za oblikovanje vesoljske postaje tudi v ikoničnem filmu 2001 Odiseja v vesolju režiserja Stanleya Kubricka iz leta 1968. Herman Potočnik Nordung, eden izmed prvih svetovno znanih pionirjev razvoja vesoljske infrastrukture. Vesoljski polet je uporaba vesoljske tehnologije za dosego leta. Z vesoljskimi poleti raziskujemo Voyager je edina stvar narejena v človeške roke, ki je šla iz osončja. Nikjer v osončju, razen na Zemlji, ni življenja. To nam je povedal Voyager. Tam je veliko zanimivih in fantastičnih stvari. Življenja pa ne. As photographed by the Voyager spacecraft. The individual frames of the movie are views of the planet. Voyager s seboj nosi zapis o tem, kaj je naša Zemlja. In bo to nosil milijone let. Naši vesoljski industriji se s podpisom pridružitvenega sporazuma z ESO na široko odpirajo vrata za vstop na globalne trge. To je največji teleskop na svetu in mi smo ga pomagali razviti. Ustvaril je prvo fotografijo črne luknje v človeški zgodovini. Vesoljsko plovilo zajame podatke, jih zapakira in pošlje na Zemljo. Naša naloga pa je, da jih odpakiramo, dekodiramo, prikažemo na ekranih operaterjev, ki na njihovi podlagi naredijo analize poletov. Nemo HD se je v prvem letu po izstrelitvi izkazal kot zelo zanesljiv, okreten in natančno vodljiv mikrosatelit za opazovanje Zemlje iz vesolja z več spektralnimi in videosenzorji. Drznili smo si na pot v vesolje. Premaknili smo meje miniaturizacije. Ustvarili smo majhen satelit s svetlo prihodnostjo. S
Strokovno znanje in izkušnje smo usmerili v razvoj, izdelavo prototipov in posebnih kovinskih komponent za vesoljske aplikacije z napredno lasersko tehnologijo LENS. Our next destination is the surface of 55 Cancri E. Vesolja ne morete raziskovati brez najsodobnejše tehnologije. 30 let izkušenj na našem področju je dovolj, da lahko ponosno rečemo, da smo pripravljeni na ta izziv. Slovenija želi sodelovati v programih, kjer ima slovensko gospodarstvo še poseben potencial. To so projekti na področju opazovanja Zemlje, navigacije ter vesoljske tehnologije. Z aplikacijo, ki omogoča enostavno pregledovanje in analizo satelitskih posnetkov, starih več kot 40 let, ali pa zgolj nekaj minut, smo vsakemu posamezniku z dostopom do interneta dali možnost, da lastnoročno spremlja, kaj se dogaja z našim planetom. Izdelali smo informacijske spletne servise na podlagi satelitskih posnetkov sistema Copernicus in informacijske sloje, ki smo jih izbrali skupaj s končnimi uporabniki. Vprašati se moramo, kolikokrat na teden in za koliko časa bi se morali astronauti centrifugirati, da bi ohranjali potrebno raven vzdržljivosti. Ugotoviti moramo, kakšna je minimalna sila težnosti na telo, ki lahko prepreči škodljive učinke pri povprečno aktivnem človeku. Potovanje v breztežnost in pogled na Zemljo iz vesolja človeštvo že desetletja navdaja z občutkom majhnosti in ponižnosti. Astronauti slovenskih korenin Sunita Williams, Randy Breznik, Ronald Shaga in Jerry Lininger so ničelno gravitacijo in navdih vesolja že izkusili. Brezmejnost vesolja ponuja vedno nove izzive in priložnosti za človekovo raziskovanje neznanega. Potopite se v zgodbo kulturalizacije vesolja. Vstopite v svet neskončnosti. Mimo zvest, v osrčje neznanega.